Janja Garmer je olimpijska prvakinja. Zastavil vam bom vprašanje, na katerega bom te prvi jaz odgovoril. Okay. Zakaj je tako samoumevno, da je Janja Garmer prva favoritinja za zlato kolajno na olimpijskih igrah v Parizu? Zdaj bom jaz odgovoril na to, zato ker je tako dobra. Zdaj bo pa Janja povedala, ali je to drži ali ne. Ja, favoritinja sem zato, ker praktično vsako tekmo, ko grem, zmagam. Tako da sem si v bistvu čisto sama kriva za to. Zdaj, dobro sem trenirala, pripravljena sem, teda upam, da bom ponovila, da bom obranila torej naslov olimpijske prvakinje iz Tokija. Treba bo, da bom imela dober dan, kanček sreče, vse se bo moglo poklopiti, da bom zmagala, tako da upam, da bo vse šlo po planu. Ampak, če pa gremo zdaj na drugo stran, a je razočaranje veliko, če ne zmagaš na tekmi svetovnega pokala ali pa na olimpijskih igrah, ki branim zlato kolajno. Kakšna je razlika? Ja, olimpijske igre so na vsake 4 leta in ti moraš biti na tist dan pripravljen 100% in tudi pokazati to, kar si treniral, torej na treningih. Tako da, absolutno bi bila bolj razočarana na olimpijskih igrah, če ne bi bila zlata. Drugače je, da je vsaka kolajna iz olimpijskih iger je vrhunski rezultat. Ampak seveda, jaz si želim obraniti zlato iz Tokija, to mislim, da ni skrivnost. Kazala sem dobro formo na vseh svetovnih pokalih letos, dobro se čutim na treningih, tako da, ja, si želim obraniti. Če boste imela kaj prostega časa, boste šla verjetno spodbujati druge slovenske športnike. Mogoče odbojkarje, ker je kar nekaj krosov pač tudi v ekipi. Absolutno, ja, če bo čas dopuščal oziroma, da ne bom imela glih med mojo tekmo, da bom glih ta pravim cajto tja, absolutno odbojkarje grem podpirati. Korošci so tam, poznam jih iz tam še, v bistvu, ko smo nekatere še, ko smo bila v osnovni šoli skupaj, seveda, podpiram korošce, valjda. Še nekaj, ko boste imela 3 ure prostega časa, ne zato, da bi šla, lahko karkoli boste naredila, bi šla na Eiffelov stolp ali v, ne vem, v Louvre ali pa na dobro francosko večerjo? Dobro, pa francosko večerjo. Jaz absolutno obožujem torej kulinariko iz drugih držav, tako da bi izbrala absolutno večerjo. Drugač pa nisem bila še na Eiffelovem stolpu, bila sem pod Eiffelovim stolpom, ne še na Eiffelovem stolpu. V Louvru tudi še nisem bila, tako da bom mogla vse to narediti, ko bom tam.